Papež Frančišek je dopoldne v Vatikanski baziliki daroval sveto mašo za današnji praznik Gospodovega razglašenja, ko se je cerkev spominja treh modrih z vzhoda. Pri homiliji je izhajal iz bogoslužnih beril in dejal, da nas besede preroka Izaije kličejo, naj vstanemo in izstopimo iz svojih zaprtosti, izstopimo iz sebe in prepoznamo sijaj luči, ki razsvetljuje naše življenje. Papež je izpostavil, da je luč Gospodovo veličanstvo. Cerkev se ne more slepiti in misliti, da odseva svojo lastno luč. Na to nas spominja sveti Ambrož, ko uporablja luno kot metaforo cerkve. Zares, kakor luna je cerkev, ne sije v svoji luči, ampak v Kristusovi. Svojo svetlobo črpa iz sonca pravičnosti, tako da lahko reče, nisem več jaz, ki živim, ampak Kristus živi v meni. Kristus je resnična luč, ki razsvetljuje, je pripomnil Frančišek. V kakšni meri cerkev ostaja pričvrščena nanj, v kakšni meri dopušča, da jo on osvetljuje, v takšni meri tudi uspeva razsvetljevati življenje oseb in narodov. Zato so cerkveni očetje v cerkvi prepoznavali misterijum lune.